In dobrodošli v mojem novem videu. Z vami sem Domen Kulman in danes bom naredil video, kako si ustvariti svoj logo. Veliko vas, ko sem dal v opis na YouTubu, pač ne v opis, ampak v skupnost na YouTubu glasovanja, vas jih je kar veliko hotelo imeti ta video, polovico ne, 60% jih je hotelo imeti, 40 ne, zato sem se odločil, da bom naredil ta video. In gremo kar na video. Prvo si morate seveda iz trgovine Play dol posneti aplikacijo Logopit Plus. To je kar fajna aplikacija za delanje logo, to drugače imate pa še veliko drugih aplikacij, na primer Desync logo pa Creator logo pa več veliko drugih, zato lahko tudi one uporabljate, druge programe. Drugače Logopit Plus je pa tak ta najboljši za uporabo. No in gremo kar v program. Evo ga, in tukaj, kakor vidite, lahko še naredite kakšne druge stvari, na primer banerje, potem pač tukaj imate, kakor vidite, veliko stvari, kar lahko naredite, posterje, YouTube cover, lahko naredite Facebook cover, Twitter cover, YouTube thumbnail lahko naredite, to gor lahko vse, kar želite, naredite. In kliknete tule ta prvi logo in se vam takole pokaže bela stran, kakor vidite, še ni nič. Če si pa želite izdelati svoj logo, si pa lahko naprej greste Add new logo in vam to pokaže veliko znakcev, lahko si pa tudi iz interneta date seveda dol sliko. Naprimer, katero sliko bi vzel, ali da bom jaz šel. Pa tule spodaj pod fotografiji. Pa bom si izbral na primer, dajmo eno kamero tukaj, na primer tole. Takole zmanjšate. Takole daste. Je bogo takole. Pa tule si la daste še ozadje, v ozadji, ne vem, jaz si bom dal tole ozadje, na primer. Pa tule greste pod Add tekst, jaz bom napisal Domen. Tako. Domen. Colman. Kulmen. YouTube. Evo ga. Pa tule si pa lahko preurejam, na primer, tete naslov. Evo ga takole. Takole pa na primer sem takole dal pa eno drugo barvo kamere, na primer črno pa sivo. Dajmo na primer na to kamere barvo. Zelena ponovadi ni, ampak to je še malo čudno, ampak ok. Črno barvo, no sem, evo ga, to barvo bom dal. Tisto v ozadju pa belo. Takle, pristavim. Lahko dam takle si, evo ga, na primer. Takle. Tole si pa lahko dam, ne vem, takle, ali pa takle si bom dal. Takle si lahko daste naslov dol. Takole. Pa nekako bi že rekel, da je že to. Evo ga, pa imate logo. Lahko si še, ne vem,
spreminjate, če želite, tole. No, tole mi je res všeč, tole naslov, da ima. Tako lepo imate. Potem pa seveda greste tule, pa da ste download png, pa tule kliknete download in se vam dol naloži. Da ste x in greste ven in greste na galerijo in imate seveda noter logo, če ga želite uporabiti. Evo, tukaj imate zdaj svoj logo, na primer. To je sicer moj logo, ampak imate, pač najdete v galeriji seveda svoj logo. No ja, in to je bilo tudi za danes vse. Če so uživali v tem videu, ga lajkajte, subscribite nam in mi pišite pod komentarje in nasvidenje.